Hvala za lepa pisma, ne? Hvala za ta doživetja, hvala za interpretacijo mojih pesmi. Meni to ogromno pomeni kot avtorju in izvajalcu, ker se mi zdi, da vse, kar ustvarjam brez publike, je mrtvo, popolnoma nepomembno in samo sebi namen. In šele skozi tako doživljanje, kot je v tej knjigi, to se mi zdi, da moje stvarjanje zaživi, tako da sem zelo počaščen.